zelo rada berem Izaka Adizeza, ki se ukvarja ravno z vodenjem. To je gospod, zdaj že star blizu 90 let. Guru iz tega področja, svetuje voditeljem, korporacijam. V bistvu, veliko sem se naučila o prebiranju njegovih knjig, predvsem o teh stilih vodenja. On tako nekako opredeljuje te 4 ključne tipe vodje, ne. Producer ali nek delavec, potem integrator, povezovalec, entrepreneur, vizionar, podjetnik in pa administrator. To so te ključne vloge. In velikokrat sem doživela ta aha efekt, ko sem to prebirala, ne, sem prepoznala veliko stvari pri sebi in tudi pri drugih. Okay. Je pa dal tudi kar nekaj receptov, na kak način v bistvu delovati z različnimi temi tipi, kar mi je pač zelo pomaga pri mojem delu in tudi pri sebi vidim, ne. Ne moreš biti v vseh vlogah odličen, ker je to nemogoče, ampak ključno je bilo spoznanje, ne, da to enostavno ni možno, da si lahko dober v eni vlogi. Moraš pa tudi imeti nekaj afinitete do ostalih vlog, zato je vedno vprašanje, katero vlogo uporabiš v kateri situaciji. Se pravi, ni vedno vsaka situacija primerna za vsako vlogo. Moraš vedeti, kdaj moraš biti administrator, kdaj si vizionar, kdaj si povezovalec. To se mi zdi, da je kar ključno in potem se kar ravnam. Moj uspeh z Mitjo Segajem. Sponi in padci, predvsem pa izkušnje. To je Večerov podcast o dragocenih lekcijah. Za posel, za življenje. Zdravo, dobrodošli v novi epizodi Večerovega podcasta Moj uspeh. Poletje se približuje. Veseli nas to, ampak mi smo še vedno v polnem zagonu in tudi naša današnja gostja, ki se nam je pridružila v studiu, pravi, da tempo ne popušča. S čim se ukvarja, kaj zaposluje, bo svoja povedala sama. Na začetku še kratek opomnik, ne pozabite se na podcast naročiti, da ne boste zamudili nobene naslednje epizode, predvsem pa komentirate, všečkajte. Delite to epizodo tudi kolegom, prijateljem, sodelavcem. Skratka, verjamemo, da je veliko koristnih vsebin. Spremljate nas lahko seveda na vseh platformah, na Spotifyju, YouTubeu, Apple Podcasts. Tako, danes pa v studiu Nataša Ritonija, direktorica RRA, Regionalne razvojne agencije Podravje Maribor. Pomembno je to, zdaj ni več samo Mariborska agencija, tudi o tem bova kaj govorila. Širša javnost je Natašo spoznala pred 3 leti, v bistvu takrat je nas opozorila kot direktorica Olimpijskega festivala Evropske mladine v Mariboru. Je pa seveda njena karierna pot precej širša, precej bogatejša, kot bi se nam morda zdelo na prvi pogled. Mednarodno sodelovanje, vodenje zahtevnih projektov, pa povezovanje različnih razvojnih zgodb v regiji, vse to jo zaznamuje. In po enem največjih mednarodnih projektov v zgodovini mesta je potem prevzela še vodenje Regionalne razvojne agencije, danes pa sodeluje pri številnih razvojnih zgodbah Podravja in severovzhodne Slovenije. Nataša, dobrodošla. Hvala za povabilo. Dogovorila se, da se bova tikala malce bolj sproščeno vzdušje. Bo ob tem pogovoru številnih področij se bova dotaknila. Da začniva, kaj, recimo, če danes pogledamo RRA Podravje Maribor, ne, 4 močni stebri, v bistvu podjetništvo, regionalni razvoj, turizem, raziskave, razvoj, inovacije. Kot zadnji steber, nepregledna množica nekih projektov, malo strašljivo, zagotovo občudovanja vredno. Kaj tebe, vas, ekipo najbolj zaposluje v teh dneh? Ja, obdobje pred poletjem je običajno zelo intenzivno, predvsem mesec maj in junij. Prejšnji teden sem se udeleževala generalne skupščine Združenja evropskih regij, Assembly of European Regions, kjer smo tudi zelo aktivni. To je združenje, ki vključuje več kot 100 regij po Evropi. Ampak ko govorim zdaj o regiji, mislim vzhodno kohezijsko regijo, se pravi, ne zastopam samo Podravja v tej regiji, ampak tudi ostalih 8 regij statističnih. V tem združenju, kot rečeno, smo zelo aktivni, sama tudi vodim delovno skupino za biokrožno gospodarstvo. To pa zato, ker je Podravje pilotna regija Evropske komisije za biokrožno gospodarstvo od leta 2021. Tako da sem predstavljala dejansko, kaj smo naredili v preteklem letu,
kaj načrtujemo za naprej. Je pa to odlična platforma za to, da si regije izmenjujemo izkušnje, znanje, da se povezujemo, da sodelujemo pri različnih projektih. Je pa bila generalna skupščina tega združenja lani v Mariboru, mogoče samo še to. To je v bistvu bilo eno tako zelo zanimivo druženje, ker smo uspeli tudi dogovoriti precej nekih skupnih projektov v naslednjem letu. Sicer pa v tem tednu nas čaka otvoritev Pohorje-Kozjak traila v soboto. Strpno pričakujemo. To pa je v bistvu en nov produkt, ki smo ga naredili v okviru Partnerstva za Pohorje. Projekt, na katerem delamo že več kot 1 leto. Gre za daljinsko krožno pohodniško pot, ki ima 10 etap na pohorski strani in pa 10 na kozjaški strani, dolga 187 km. BBC je pa pred kratkim uvrstil med najbolj pričakovane pohodniške poti na svetu, tako da to smo zelo ponosni. Tako da verjamem, da bo pritegnilo veliko število pohodnikov, trailistov. Vsi vabljeni seveda, da se nam v soboto pridružijo ob 8:30 pod vzpenjačo in gremo peš na Areh. Nekdo pa lahko tudi se odloči za vožnjo z gondolov. Pa mogoče še ena zanimivost, pridružil se nam bo tudi gospod Kereži, naš trailist, ki bo pretekel celo krožno pot v enem dnevu. Tako da on pravi manj kot 24 urah, tako da ga bomo spremljali kot ekipa in tudi kasneje objavili. Ta njegov podvig. Ker drugače zastavljena pot za kar nekaj dni, ne? To je resen projekt. To je resen projekt. Navijamo za Roberta. Tako da bomo tudi objavili ta njegovo pot, pa mogoče še en projekt v naslednjem tednu, kjer nas čaka kolesarska dirka po Sloveniji, ker tudi sodelujemo. En del dirke gre po Dravski kolesarski poti, Drava Bike, se pravi 2. etapa, in pa 3. etapa je pa pričetek v Mariboru, tako da vabljeni vsi tudi, da se to pridejo ogledati. Številne aktivnosti, tako smo rekli, vsa področja, vse, kar pokrivate. Tako zabavno se sliši, ne? Kaj so vsi projekti tako zabavni? V bistvu so tako zelo, končen cilj v bistvu je tisto, kar ga imamo vedno pred sabo, ne? Da delamo neke razvojne projekte, ki imajo neki širši učinek. To je tisto naše ključno vodilo. Eni so manj zabavni, drugi pa bolj. Kakšne številke postrežeš? Recimo, koliko projektov je zdaj trenutno aktivnih? Jaz ga vem, da je nepregledna številka. Zdaj v tem trenutku mi sami kot RRA Podravje skrbimo za več kot 50 projektov. To so različni tudi evropski projekti, Interreg, Horizon, Erasmus. Potem pa v bistvu koordiniramo projekte na ravni regije, v bistvu, ker je naša regija največja. Trenutno v okviru dogovora za razvoj regij poteka 60 projektov v vrednosti 87 milijonov evrov. Tako da, to je to v tem trenutku. In vse se nenehno spreminja, si predstavljam. Da, malo bolj še osebno sva vrnila se šlo na agencijo in na vse, kar zadeva. Ampak, če bi recimo svojo karierno pot morala pisati v nekaj stavkih, vem, da ne rada se osebno izpostavljaš in tudi ni enostavno izbrskati nekih informacij, ampak nekaj vendarle vemo. Doba, Pošta Slovenije, Mestna občina Maribor, OFEM sva omenila in seveda danes agencija. Kak lok je to bil? Ali je bila to neka zavita pot? Ali so kakšni vzponi, padci? Kaj jo je zaznamovalo v bistvu? Kak si ti to karierno pot doživela? Jaz bi rekla, da skupni imenovalec vsega tega je zagotovo mednarodna dimenzija in pa razvojni projekti. Zdaj, na Dobi smo se že pred 25 leti ukvarjali z razvojem študija nadaljavo, se pravi, bili smo pionirji na tem področju, tako da tudi ogromno časa in energije sem v ta razvoj tudi vlagala. Potem kasneje, ko sem odšla na Pošto Slovenije, sem se ukvarjala z strategijo in pa z vodenjem res velikih projektov na ravni pošte, Pošta je zelo velik sistem. Potem sem vodila mednarodno sodelovanje na mestni občini, kjer sem povezovala lokalno okolje z evropskim mednarodnim. Potem pa vmes, to mogoče niste omenili, pa sem bila host city manager pri projektu UEFA, se pravi Evropsko prvenstvo do 21 let, ki je potekalo leta 2021 v Mariboru. Tako da tu sem se pa naučila od UEFA, ki vemo, da je taka zelo
reprezentativna organizacija, zelo organizirana, pač, da se oni res vse detaljno splanirajo. Ne? In pač to sem lahko s pridoma uporabljala pri OFEM-u, ker imamo seveda to mednarodno dimenzijo, projekt, in pa zdaj vse to znanje lahko s pridom uporabljam pri regionalni razvojni agenciji. Tudi tu, ne, pri projektih. Ja. Super. Je bila kdaj ta vizija, recimo, nekoč bom pa vodila agencijo, tako razvojno regionalno agencijo, je bilo kdaj to nekje v nekem nadaljnem horizontu mogoče? Kakšne so bile ambicije takrat? Jaz bi rekla, da sem nekako vedno se bolj usmerjala v to, v neke razvojne priložnosti, kjer se jaz lahko udejanjim kot oseba, kjer lahko pustim nek pečat. Potem pa zdaj, če pogledam nazaj, me je to nekako organsko tako peljalo do te funkcije. Pač nikoli nisem zarekla, bom, ne vem, direktorica tega ali pa onega podjetja ali pa organizacije, ampak vedno sem iskala pač priložnost tam, kjer sem videla nek možnost za razvoj in da pustim nek pečat. Jaz osebno. So bile te, tako lahko se sliši, ne, seveda, so te priložnosti vedno bile, ali jih je bilo treba malo tudi narediti, ker recimo... Ja, zagotovo si jih naredil z svojim delom, ne, in s tem, da si se pač mogel dokazovati, da si pridobil zaupanje, moraš pa včasih biti na pravem mestu v pravem času. Aha, to pa res. Sreče tudi, ja. Ja. Ampak okolje torej je pri nas tudi, recimo in Mariboru in pač v Sloveniji ponujalo te priložnosti, očitno, ne? Zdaj, če jaz pogledam sebe, bi rekla, da ja. To me zanima, ja. Ja, moraš verjeti v sebe, v svoje sposobnosti, kompetence, moraš se seveda dokazati, ne? Morajo ti zaupati, in potem je verjetno lažje. Danes smo seveda bistveno bolj odprti v mednarodno okolje, ne? Se mi zdi, je zato danes še bistveno lažje nekomu iz Maribora delati tako širše, tudi mednarodno, recimo. Ja, jaz mislim, da pač priložnosti so res neverjetne v tem trenutno, ne? Ker smo vsi na globalnem trgu. Je pa bistveno to, koliko znaš to prenesti v to mednarodno okolje, koliko si odprt kot človek, koliko imaš tudi teh izkušenj. Mogoče je težje nekomu, ki mogoče nikoli ni živel in delal v tujini, kot tistemu, ki mogoče je bil ves čas tu, ampak ne glede na to, ne, pač moraš si upati, moraš biti odprt in potem mislim, da pride priložnost. Super. O OFEM-u sva govorila, res je, da je bil takrat izjemno odmeven dogodek. Mogoče je vsem malo umanjkal, ne, pa prej sva se pogovarjala, tudi mogoče tebi osebno, tako javno, en tak zaključek, ne, neka pika na i, nekaj, kaj je torej umanjkalo v bistvu na koncu, po koncu vsega, odmevalo je dolgo, ne, Ja. ampak mogoče potem je nekako izvenelo, zdaj pa nekega takega uradnega zaključka mogoče ni bilo, ne, Ja. bila so neka poročila, ampak to je pač administracija, ne. Kaj je tako vsebinsko, širše družbeno mogoče umanjkalo potem? Ja, jaz sem se zelo veselila tega pogovora, ker pač sem tudi vedela, da bova načela to temo, ne, ki je pač nisem uspela predstaviti, ko je bilo konec, ne, potem se je zaključilo, vse smo že pisali poročila in potem je že bilo konec, ne. Tako da nikoli nismo mogli dejansko se pohvaliti s tem, kaj smo naredili, kako velika stvar je to bila, ne, za mesto, za državo, kako dobro smo jo naredili. In da smo sposobni v mestu res organizirati dogodke na najvišjem nivoju, ne. Tako da tukaj smo ugotovili, da imamo ljudi, ki so to sposobni, ki smo se sposobni povezati, sodelovati in skozi to sodelovanje potem dejansko pride nekaj izjemnega. Zdaj, seveda me zanima ta dogodke s organizacijo, ne, verjetno si ne znam predstavljati, kako zalogajo to, čisto organizacijsko, logistično, tu pač sodelovanje, ekipe, ki mogoče nikoli prej niso sodelovale, je tukaj treba združiti, stopiti na isto pot, imeti isto vizijo, isti cilj, v bistvu, kaj so neki največji izzivi na tem, pa koliko je tu. Itak je seveda vse načrtovano, skrbno si predstavljam, ampak verjetno je pa bolj tudi neka improvizacija, ker pač preprosto te okoliščine prisilijo v to. Ali gre vse tekoče? Ja, mi smo v to tekmo vstopili nekoliko kasneje kot drugi, ker mogoče se še kdo spomni, da je bil najprej predviden Koper, ki je odstopil od kandidature. Se pravi, da smo morali zelo sistematično pristopiti. Imeli smo samo 2,5 leta časa,
kar ni veliko za tako velik dogodek. Tako da prva stvar, ki sem se jo lotila, je seveda, da smo proučili vso organizacijsko strukturo preteklih OFEM-ov, da smo vedeli, na kak način naj sploh zadeve postavimo, ne. Sreča je bila ta, da zaradi covida se je prestavil en OFEM pred nami, tako da smo imeli direktno kontakt z prejšnjimi organizatorji, ampak njihova struktura je bila tako zelo razvejena. Oni so imeli kar 17 različnih področij, kar se je meni osebno zdelo zelo težko za usklajevati, sestankovati z 17 direktorji, nekako sem si zelo težko to predstavljala, tako da smo mi skrčili to osnovno organizacijo okrog 4 področij. Prvo področje je bil šport, se pravi športne discipline, objekti, testni športni dogodki, antidoping in tako naprej. Drugi je bil operations oziroma te ključne operacije, kot je, ne vem, transport, logistika, namestitve, prehrana in tako naprej. Potem tretji je bil marketing in pa branding in pa kot zadnji projektna pisarna smo pač poimenovali, ki je zajemala ves ta back office, se pravi finance in potem tudi otvoritvena zaključno slovesnost, ves VIP, protokol in pa vse dogodke, ki so se odvili v času OFEM-a. Tako da smo nekako to skrčili na 4 ključne osebe. Na začetku sem sama tudi vodila to projektno pisarno, ampak leto pred OFEM-om enostavno več to ni bilo možno, tako da je to tudi prevzela kolegica. Mi smo zadeve zelo natančno popisali, procese, da bi bilo zelo malo te možnosti improvizacije, ne? Ker seveda, ko tim raste, pač, mora vedeti, v kako okolje prihaja, v katero področje, in da si lahko v bistvu prebere, kaj dejansko se od njega pričakuje in kaj so tiste ključne stvari, ki jih moramo narediti, ne. Zato smo zelo natančno popisali in tu nam je pomagal tudi naš svetovalec, doktor Edi Kolar. S tem smo se kar nekaj časa ukvarjali in to je bila prava investicija. Okay. Ki je zahtevala zelo veliko časa. Vse smo popisovali, tako da bi bilo te improvizacije pač veliko manj. Absolutno, seveda, ne moreš vplivati na vse, ne. To je prevelik dogodek, da bi lahko res vse v nulo načrtoval, ne. Ampak v bistvu dejansko je to, kako hitro v bistvu znaš upravljati z nekimi dogodki oziroma nepričakovanimi dogodki, ki se zgodijo, kako hitro znaš reševati te težave in pa kako umirjeno, ne. Se pravi, to je dejansko ta ključna sposobnost organizatorja. Pa če pogledamo, kaj se nam je zgodilo, ne vem, ta en dan je bil tako zelo zahteven, 2 dni po pričetku OFEM-a, ko je Maribor prešlo res hudo neurje, mogoče se to spomnite, ker smo mogli prekiniti tekmovanje v time trial, to je kronometer, ki smo ga imeli na letališču. Ker smo prekinili tekmovanje, to seveda pomenilo, da je letališče bilo dlje časa zaprto, potem si predstavljate, na kaj to vse vpliva. 2 uri smo morali zaprositi za podaljšanje, ampak to je bila ta kar zahtevna operacija za doseči, ne. Potem je to neurje izruvalo kar precej dreves, ki so se podrla sredi športne vasi, ne. Tako da smo morali to sanirati, pa eno streho nam je odpihnilo na enem izmed domov. To mogoče ne bi bilo tako problematično, če ne bi tam bila ena reprezentanca in Maribor je bil čisto poln, ni bilo nobene sobe. Tako da pač zadeve smo mogli hitro reševati, ampak so na srečo nam vsi takoj priskočili na pomoč in tudi ta streha bila hitro sanirana, tako da je lahko nizozemska reprezentanca dejansko ostala v študentskem domu. Tako da bili smo tudi dejansko pohvaljeni za to, kako hitro smo se odzivali. Ampak mogoče je najbolj paradoksalno to, ne, da enostavno največ improvizacije si lahko privoščiš takrat, ko zadeve najboljše splaniraš. In potem tudi veš, kako moraš odreagirati, če pride neka taka nepredvidena stvar. In tu smo bili mi res dobri. Prav. Tudi te scenarije popišete že, ko so kot del procesov? Kaj če? Ja, na koncu smo imeli kaj če koga poklicati, če se zgodi to, v bistvu smo tudi, te ključne scenarije smo imeli podpisane. Take nevihte verjetno niste. Ne, to ni nihče pričakoval, tako da To je bilo kar tako zahtevno, pa razcefralo nam je ne vem koliko šotorjev, tako da
Nek priročnik za naslednji tak dogodek bi verjetno zdaj vključeval že tudi nevarnost takega scenarija. So ti zdaj, ko so ti procesi popisani, neki handbooki si predstavljam, da so to pač priročniki recimo, je to zdaj uporabno še za kak dogodek podobnih dimenzij ali kaj, ali pač te formule, ki ste jih vi uporabljali takrat? Ja. Mi smo tako zelo bili pripravljeni deliti absolutno svoje znanje. Pri tem projektu je v bistvu bila, ne bom rekla težava, izziv ta, da pač vsak organizator je izhajal iz neke svoje strukture, iz svojih karakteristik, nismo imeli vsi istih športov, tako da enostavno nisi mogel vzeti nekega priročnika in ga uporabiti. Tako da veliko je bilo tega raziskovanja, kaj lahko naredimo, kaj bomo lahko tu, kaj lahko tam. Tako da ni neke formule. Smo pa absolutno bili tudi pripravljeni kasneje deliti vse z kasnejšimi organizatorji in tudi zdaj sama še dejansko sodelujem za to družino Evropskih olimpijskih komitejev, ker je nekako ta projekt bil res mi zelo pri srcu. Super. Tak. Ni to samo služba, verjetno moraš ponotraniti. Ja, to je kot neki movement, ki te pritegne potem. Ja. Ko vidiš, kaj lahko daš in kaj dejansko dobiš nazaj. Ker to te dejansko napolni, ko vidiš te vesele obraze, športnike, vse ostalo osebje, prostovoljce in to te dejansko napolni in potem veš, da si naredil res nekaj dobrega in velikega. So bile potem kakšne ambicije, da bi šla kam drugam, tujino? Ja. Ponudbe? V bistvu sem dobila takoj še isto večer ponudbo, da bi sprejela mesto direktorice naslednjega OFEM-a v Skopju, ampak sem to prijazno zavrnila. Pa ne zato, ker bi se bala kakorkoli, ampak vseeno mislim, da moraš biti lokalno vpet, da moraš poznati ključne lokalne ljudi, sicer je to še toliko teže. Okay. Tako da sem pa in potem tudi seveda se ponudila za drugo pomoč, tako da smo še seveda kasneje sodelovali, ampak žal pa sem morala odkloniti. To mamljivo ponudbo, ja. Ja, si mislim, ker ko si enkrat o čustvih razlagaš, to verjetno te res to potegne, verjetno človek pripravljen iti marsikam za tem, malo tudi za srcem seveda in za izzivom, ampak verjetno je pa res, da ko pač racionalno pogledaš na stvari, če hočeš tako dobro oddelati, je verjetno tu bila prednost domačega okolja, sigurno. Ker to smo vedeli, to smo se poklicali, to smo dihali kot eno. Res, bravo. Ja. Je potem RRA recimo nek logičen naslednji korak ali... ali je to, mislim, zagotovo ni izhod v sili daleč od tega, Ne. To je sigurno bil nov izziv, ampak ali je tudi logičen naslednji korak, recimo? Pač vsi smo vedeli, da ima OFEM rok trajanja, če tako se izrazim, da se bo enkrat končal. In potem se je tako zelo nepričakovano pojavila ta priložnost. Tako da tukaj sem pa ponovno videla to, kar sem že prej govorila, kako lahko jaz sama potem tudi doprinesem k temu, da pustimo pečat v regiji, da se bo regija razvijala, da imamo pač priložnost vplivati na večje število ljudi v regiji. To v bistvu me je tako pritegnilo, da sem se potem odločila, da se pridružim RRA-ju. In kak je zdaj po par letih? Pa jaz bi rekla, da zelo v redu, smo super ekipa, izzivi, ki nas čakajo, so res veliki. Tako da bo to zelo zanimivo obdobje, predvsem obdobje pač tega novega programiranja in pa nove finančne perspektive, ampak mislim, da imamo tu zelo velik potencial, da z nekimi skupno vizijo, da če se lahko poenotimo okrog nekih ciljev, da smo lahko zelo uspešni. Okay. Kar velika, verjetno za vas seveda premala ekipa, ker si mislite, da bi vedno lahko bil še kdo, ki je kakšna okrepitev, ampak dokaj deluje kar številčna ekipa, tudi po sektorjih smiselno razdeljena. Brez ekipe verjetno seveda ne gre. Kakva je vloga posameznika, kaj so tisti segmenti, kjer so ključni, na katere lahko posamezniku pride, prevzame novo ekipo, na kaj lahko recimo bistveno vpliva, kaj lahko spremeni, oziroma kaj je ključno, da sploh spremeni, da na nek način ekipa deluje dobro, še boljše, dalje v nekih tudi novih spremenjenih okoliščinah.
Ja, jaz mislim, da to povezovanje znotraj vsake organizacije je ključnega pomena. Ne, se pravi, da imaš ekipo, ki jo znaš zelo dobro med sabo povezati. Ti lahko imaš odlične strokovnjake, ne vem, super strokovnjake, ampak če med sabo niso povezani, potem težko nastane nekaj velikega. Ne? Tako da moraš znati zelo dobro to med sabo povezati. Sama sem tudi zagovornica tega, da je potrebno ljudi opolnomočiti, da imajo občutek, da tudi oni sami nečemu doprinesejo, se pravi, doprinesejo k razvoju, da je njihov glas slišan, da tudi nenazadnje prevzamejo odgovornost za svoje delo. In samo na tak način se mi zdi, da se lahko zgodijo ene dobre zgodbe. Predvsem pa odnosi so tudi ključni. Zelo veliko dam na to, na odnose, ampak odnosi so dvosmerna komunikacija. Veliko se pričakuje od vodij, kar je prav, ampak pač vsak mora vedno začeti pri sebi. Je to zavedanje pogosto, ki je umanjka, recimo? Ali... Jaz mislim, da včasih je to treba ponoviti, to je treba ponotranjiti, ampak če se potem počasi začne to spreminjati, potem se tudi pač ostali priključijo, ki so mogoče bili malo skeptični ali pa zadržani do tega. Tako da se da, ampak je treba malo spomniti, ker so pa neke mehke veščine. Ja, recimo, absolutno. Malo. Super. Imate kakšne posebne v ekipi, recimo metode, da se povezujete, ali kako to poteka? Zgolj v formalnem okolju, tudi v neformalnem? V bistvu oboje. Se pravi, imamo povezovanje na ravni samega sektorja, potem medsektorsko sodelovanje, kar se mi zdi izredno pomembno, ne, ker pač pokrivamo zelo različna področja, ampak hkrati pa vpliva eno področje na drugega. In seveda tudi izven neformalno. Ravno pred 2 tednama smo bili na RRA športnih igrah. To je eno tako simpatično druženje vseh RRA-jev, vseh 12, se pravi, pridemo vsi, se do 2 dni družimo, tako prijetna priložnost za to, da se tudi med sabo izmenjajo mnenja med RRA-ji, ne. Tako da to je običajno tudi zelo obiskano strani zaposlenih. So pa tudi še drugi neformalni dogodki, ki jih organiziramo. Sicer pa se precej zaposleni tudi povezuje v mednarodnih mrežah. Mi imamo ogromno mednarodnih projektov, tako da že zaradi tega je potem tudi so pomembne te veščine, ki jih imaš, povezovanja, komunikacije. Ja. Januarja smo bili letos pri vas, ne? Se mi zdi, januarja ste malo predstavili, kaj počnete, takrat je res ta dimenzija, ko dobiš to, ta projekti, raznolikost. Ampak seveda vidiš, seveda kolegi težko vejo za vse, kar kolegi drugi počne, pač preprosto preveč je vsega, zato se mi zdi to še posebej pomembno. Tudi to vaše okolje, ker ste se zelo spreminja, v bistvu, nasploh moram reči, da se ta del Maribor nasploh se zdaj zelo spreminja, ampak sploh pri vas, kaj se nastaja? Ja, zdaj v okviru če zdaj greva na to mikrolokacijo. Tako. Pravi kreativni park Drava, v katerem domujemo, to je bivša kaznilnica. Tak zelo zanimiv objekt. Res, ja. Zgodovinski, prekrasen. Z veliko potenciala. En del objekta bomo pa zdaj prenavljali. V okviru dogovora za razvoj regije smo uspeli pridobiti nepovratna sredstva, 2,5 milijona evrov za vzpostavitev podjetniškega inkubatorja. Teda to je prvi korak. Si pa seveda želimo dolgoročno razvoja celotnega območja, celotnega objekta. Skupaj je še skoraj 10,000 kvadratnih metrov površin in bi si želeli, da bi to enkrat nastal en taki močen podjetniški center, tak brbotajoč nek center podjetništva v regiji. Ja, super. Ki bi tudi pritegnil seveda veliko podjetij in tudi potencialnih investitorjev. Ja, vsekakor. To se mi zdi res dragoceno, in take infrastrukture se mi zdi, da pri nas malo manjka. Ravno 2 tedna nazaj sem bil na Dunaju v sklopu Vienna Up festivala, recimo, to je res noro. Ne samo ta dimenzija, dobro, pa ta festival poteka 5-6 dni, pa 15,000 udeležencev.
Zdi se mi res pri VNI-Up zanimivo to, da ni ena lokacija, ampak da je to razpršeno po celotnem mestu, ne? Ampak fascinantno, ko se po mestih, kot te Dunaj sprehajaš, ko to infrastrukturo res opazuješ. Tam pač preprosto infrastruktura je neka osnova, verjetno seveda aktivnosti pa dejavnosti, ampak infrastruktura, ki je za vse take dejavnosti na voljo, in se mi zdi, Maribor nujno mora dobiti tudi infrastrukturo za take raznolike aktivnosti. Absolutno. V bistvu to je zagotovo KPD center, potem imamo še Melje, ne? Veliko razvojnih priložnosti, tako da glede na to, da je naslednja finančna perspektiva pred vrati, ne, so to zagotovo projekti, ki jih lahko umestimo v razvojne projekte v regiji, ker to ne nazadnje ima širši vpliv ne samo na Maribor, tudi na celotno regijo, tako da bomo zagotovo to umestili v ključne projekte. Super. Malo bolj se moramo podjetništvo dotakniti, to pač res da eden od stebrov, ali pa dajva mogoče še to, recimo, tebi osebno, kateri steber še posebej blizu? Razvoj in inovacije. Vem, da ne bi se... Pa turizem, recimo, ne? Ja. Kak poseben projekt, ki je recimo tak štrli mogoče izven, da ne bi bila nepristranska, recimo, ne? Ne, teh projektov je res veliko, težko bi zdaj rekla, kateri. Okay. Pač v turizmu, te 3 zgodbe, ki jih peljamo, ne? Res dobre zgodbe, Štajerska, ki zdaj praznuje 3. obletnico, brand. Bili smo tudi prepoznani, se veste, med 3 top destinacije turistične, regijske. Tako da to je res velik uspeh za tako mlad brand. Če pogledamo recimo avstrijsko Štajersko, ne, oni so gradili na tem brandu že več kot 50 let. Ne. Tako da nas še čaka ogromno dela, ne, tega se seveda zavedam, ampak so pa to neki zelo dobri začetki. Potem v bistvu pri regionalnem razvoju, v bistvu kaj kolegi vse delajo skupaj z občinami, ne, prej smo imeli na teh 60 projektov, pa so še pa tudi drugi projekti. Odgovorni smo tudi recimo za regionalni prostorski plan, to je tak malo večji regijski projekt, in pa regionalni center mobilnosti, tako da se vzpostavljajo neke malo večje regijske zgodbe, ki mogoče jih pred kakšnimi 10-15 leti ni bilo. Ne. Da tu vidim en tak pomemben korak naprej. Vse se spreminja zelo drugače. Bo kdaj, recimo, tako se mi zdi, ljudje smo malo neočakani vedno, ne? Vem, da se nenehno spreminjajo stvari, ampak daj, bo kak večji preboj spet, govorimo o 5 letih, o 10 letih. Se vem, pač za vas je to itak živa stvar, ne? Nenehno se neki projekti zaključujo, novi se začenjajo, ampak tak ljudi verjetno pa vedno, kdaj pa bo za to? Ne? Bo takrat, ko bomo se uspeli poenotiti glede razvojnih projektov, ki so pomembni za regijo, jih tudi ustrezno artikulirati, predstaviti in potem dejansko bomo tudi slišani in težko potem rečeš ne, če za nekim projektom stoji toliko in toliko različnih inštitucij, toliko in toliko občin. Teda jaz mislim, da je to ključ v naslednji finančni perspektivi, ne, da bomo znali jasno opredeliti, kaj so cilji, in to je zdaj tudi ena izmed naših nalog, ko bomo delali regionalni razvojni plan. Močna izjava. Moram reči, da verjamem, da ne more ostati nepreslišana in ne sme. Tako da bomo poskrbeli za to. Je recimo tudi tega kot vodjo OFM kakorkoli spremenil? Pa, zagotovo me je spremenil, ne? Predvsem v zavedanju, da pač ne moreš imeti vedno nadzora nad vsem. To je kar pomembno spoznanje, mislim, za vsakega vodja. Ne? Ker enostavno je to prevelika stvar, ne moreš biti na različnih dogodkih, prizoriščih, ne moreš se vtikovati v vsako na manjšo podrobnost, tako da to je včasih zelo težko. Ampak moraš se, pač prisiljena sem bila zaupati sodelavcem, ampak imela sem ta privilegij, ne, da sem si lahko res dober tim postavila, ljudi, ki sem jim zaupala, se pravi, to zaupanje je prvo. In potem seveda moraš biti še sposoben delegirati. Ne? Ja. In seveda hkrati morajo biti vsi tisti, ne, ki so v tem procesu tudi dovolj odgovorni do svojega dela. Ne? Se pravi, to ni samo tvoja odgovornost, ampak je odgovornost celotnega tima. To je mogoče bilo prvo spoznanje, drugo pa, da enostavno brez
močnega tima ni močne zgodbe. Pač, lahko kot direktor, ne vem, si vizionar, ampak če enostavno nimaš ljudi, ki sledijo te tvoji viziji, ki te podpirajo, potem težko dosežeš neke prebojne rešitve, ne vem, sodeluješ pri nekih prebojnih projektih. Tako da tim dejansko je ključen, sodelavci so ključni in imela sem res privilegij. To pa res rečem, da privilegij, da sem lahko vodila tako ekipo. Ekipo takih strokovnjakov, motiviranih ljudi, angažiranih. V bistvu smo se v nedeljo srečali v pisarni, brez da je kdo kaj rekel. Tako da to je bilo tako zelo intenzivno. Vsak je imel toliko odgovornosti do svojega dela, da smo vedeli, 23.6. je pričetek. Niti en dan nimamo več. Tako da ni bilo pač zadaj tega, ne, to je zdaj treba do jutri, do pojutrišnjem, ampak je bil vsak res toliko odgovoren do tega projekta, do mesta, do države, da je to razumel. Tako da to je tako bilo, se mi zdi, ključno pri tem projektu. In mogoče samo še ta misel, ne, da zelo smo se znali poenotiti okrog tega projekta. Ja. Ker na začetku je bilo takrat precej skepse. Ja, zaradi mogoče preteklih izkušenj, pač velikokrat so nas primerjali z univerzijado, pa tudi razumem to skepso, tako da smo nekako morali pritegniti na svojo stran zelo veliko ljudi, pač razložiti, kaj počnemo, in ko so videli, kaj delamo. Potem počasi se je začela zadeva spreminjati, vedno več ljudi je k nam pristopilo. In proti koncu je bilo kar veliko takšnih od znancev, ne vem, prijateljev, različnih inštitucij, ki so vprašali, ne, kako lahko pomagamo, kje smo lahko koristni. Veliko je bilo narejenega brezplačno, ogromno, glede na to, da smo imeli tak zelo omejen budžet. Tako da bi lahko rekla, da je bil OFEM zelo mariborska zgodba v narekovajih. Jaz mislim, da tega projekta na takem nivoju ne bi moglo narediti nikjer drugje v Sloveniji. Za takim budžetom. To pa zato, ker smo bili tako zelo trmasti, v smislu, bomo v bistvu zdaj nekako sebi dokazali, mestu dokazali, državi dokazali, da zmoremo, da znamo, da imamo to znanje, da lahko naredimo nekaj izjemnega. Še posebej pa nas je odlikovala naša srčnost. Pa bom rekla, tudi trma. Ta štajerska. Ta kombinacija obojega. Tako da to se mi je zdelo ključno. Pa mogoče samo še na začetku, ne, se ljudje niso spraševali, kako lahko pomagajo, ampak ali bo uspelo. Na koncu pa se niso več sprašali, ali bo uspelo, ampak kako lahko pomagam, da bom del te zgodbe. To se mi je zdelo tako ključno pri OFEM-u. To je nor premik, nek shift v miselnosti v bistvu, in če to uspeš doseči, tako verjetno največ že narejenega. Ne. Je to, da gre za na nek način ta olimpijski duh prispeva recimo pri tem, ali je mogoče tak mindset potem predstaviti tudi v neko čisto poslovno organizacijo, ali pa če premakneva to kar v agencijo. Potem, recimo, jaz bi rekla, da vse na to je vplivalo, ne. Ker to je en taki zelo močen simbol, in ko smo tudi videli to plamenico, ta ogenj, to vzbudi kar precej nekih občutkov, ponosa, da zmoremo. In tudi to, v bistvu ta ogenj, ne, ta žar lahko predstaviš v vsako organizacijo, ne, ker če si prepričan, da si nekaj sposoben, da zmoreš, potem tudi drugače pristopiš k neki nalogi. Ja. Pomembni jubilej prejšnji teden? Ja, prejšnji teden. Pred enim tednom, pred 3 leti, smo šli v Rim po to plamenico in po ogenj miru, pač oni pravijo Flame of Peace, ki smo ga prejeli strani Evropskih olimpijskih komitejev v takem res prekrasnem ambientu, ob prekrasni glasbi, petju. Tisto je tako pustilo en tak dobre občutke, da zdaj se pa zares začne. Tako da olimpijski duh vsako organizacijo, vsako podjetje, torej to bi bil kar dober recept, recimo, ne, se mi všeč zdi to. Ja. Je to tega malo zdaj tudi prisotnega v RRA-ju, si predstavljam, ne? Ja, imamo zelo veliko tega, ker moramo imeti. Moramo v bistvu prepričati še druge, ne, se pravi, če ti sam nimaš tega
žara težko prepričaš vse ostale, da ti sledijo, ne? Ker mi vseeno delamo z veliko različnimi občinami, z inštitucijami, tako da če ti ne verjamejo, potem ti ne bodo sledili. Kaj so rekla, trma pa srčnost. Ne? Ja. To si predstavljam, da tudi zaznamuje kak projekt, ki ga uresničujete. Ne? Recimo kak Drava Bike ali pa Štajerska, to bi že znalo biti, da so kar močni momenti tudi to, ne? Eno tak trma in srčnost pri projektih. Ja, pa še posebej zato, ker so to prepoznali tujci. Se pravi, jaz verjamem, da se to nekako kaže. Tisti, ki pač pridajo v našo regijo, to občutijo. Mi mogoče sami tega ne občutimo, ampak ta kompliment je bil tak res močen na koncu, ne, da so nas vsi prepoznali po naši srčnosti, po predanosti, po temu, kako smo dejansko pristopili. Ne. Če si pogledal obraze zjutraj pa zvečer, še vedno je bil nasmeh na obrazu. Ne. Utrujenost, ampak nasmeh še vedno. Še vedno je bil nasmeh. Nasmeh ni zamrl. Se to, ja, se strinjam, ne, tako za samoumevno se nam marsikaj zdi prepogosto, recimo, ne, ampak se verjetno to neko običajno pač stanje ljudi v nekem okolju, pač ne vidiš tega mogoče, ampak znamo danes to mogoče drugače videti, bolj prepoznavati tudi ljudje iz lokalnega okolja. Vse to, kar nastaja, kar nenazadnje tudi v RRA-ju razvijate in dosegate v bistvu. Je to dojemanje neke širše javnosti danes drugačno, kot je bilo pred leti? Jaz mislim, da je, zato ker so nastale zdaj v tem času res neke dobre zgodbe, ker se pač trudimo, da se tudi vedno bolj pojavljamo v neki strokovni javnosti. Ne? To se pravi, jaz bi si želela, da pač, ko delamo neke razvojne projekte, da se tudi najprej na nas pomisli, da se nas povabi k sodelovanju, se pravi, ker imamo mi nenazadnje strokovnjake, imamo znanja, izkušnje iz nekega določenega področja, tako da se zadeve spreminjajo. Seveda pa nas tukaj tudi še na lokalni ravni in pa tudi regijski čaka še veliko dela, predvsem v smislu tega, da razumemo, da brez povezovanja in sodelovanja ne moremo narediti velike zgodbe. Ker če si pogledamo, naša regija je zelo majhna v primerjavi, če zagledamo evropsko, kaj šele globalno. Cela Slovenija je manjša kot povprečne regije v Evropski uniji. Tako da pač moramo dejansko preseči to, razumeti, da brez povezovanja ne bo šlo, ampak tukaj mislim tudi povezovanja čez mejo. Se pravi, povezovanja na avstrijsko, na hrvaško stran, tudi v Italijo, iskati vse možnosti, da delujemo kot neka širša regija močni. Tako da tukaj je še tudi ogromno neizkoriščenega potenciala. Super. Verjamem, da ga boste izkoriščali, ne? Pod takim vodstvom, s tako ekipo, da gre to dalje. Da to še o razdrobljenosti občine morava pač malo omeniti, ker so pomembna struktura v delovanju RRA-ja, seveda. Kako je to sodelovanje, kako se seveda tudi to skozi leta spreminja, nenazadnje tudi zdaj se malo oblast pri nas zamenjala, v bistvu kaj so izzivi, kaj bodo izzivi v prihodnosti in kaj ste na tem področju že dosegli, uredili v bistvu. Zdaj naša regija pokriva največ občin. Ja. 41, najmanjša regija 4. Teda, to je bistvena razlika, tudi v delovanju imamo pa približno enako število zaposlenih, tako da pomeni, da angažma v naši agenciji mora biti toliko večji, ker pač pokrivamo toliko različnih občin, od mestnih občin do tistih zelo ruralnih, do občin, ki se ukvarjajo s turizmom, do tistih, ki so usmerjene, ne vem, bolj v gospodarstvo. Tako da je pač potrebno nekako upravljati s temi različnimi interesi, ampak nekako tudi krepiti zavedanje, da se pa moramo poenotiti okrog enih skupnih ciljev, skupnih razvojnih projektov, ki so pomembni za regijo, ampak mislim, da tukaj smo že naredili en velik korak naprej. Sicer je nekaj mehanizmom črpanja teh kohezijskih sredstev, en izmed njih je dogovor za razvoj regij, ampak se bodo tudi ti spremenili na podlagi tega, kakšne povratne informacije smo dali, kaj bi si regije želele. Se pravi, da imamo bolj prilagojene projekte, prilagojene cilje, zato ker potrebe v Podravju so različne od potreb, ne vem, na Gorenjskem ali pa na Primorskem. Tako da bi si želeli mogoče več te diferenciacije in potem bo tudi
to sodelovanje mogoče lažje. Ker zdaj smo se mogli včasih poenotiti okrog projektov, ki pa niso bili vedno naša prioriteta. Zdaj pri novem programiranju, pa tako kot sem že prej rekla, bomo imeli to možnost, da pač nekako to identificiramo in da to tudi realiziramo. Super. Dajva še o sodelovanju med občinami, gospodarstvom, tudi akademsko sfero, akademskim okoljem, univerzo. Si predstavljam, da je to kar pomembno za razvoj regije, v bistvu je tega dovolj? Stanje se izboljšuje. Moram reči, da smo nekako začeli te ključne inštitucije v mestu kar dobro med sabo sodelovati, ampak bi lahko bilo to sodelovanje seveda še boljše, še bolj intenzivno. Smo pa naredili velik korak naprej. Tako da zdaj imamo že kar nekaj skupnih projektov, tudi z univerzo, z drugimi inštitucijami, z Štajersko gospodarsko zbornico, obrtno zbornico, območno obrtno zbornico, seveda tudi z Mestno občino Maribor, ki je pač naš največji lastnik, tako da povezujemo se znotraj regije, mesta, ampak to sodelovanje, če bo še bolj intenzivno, bodo tudi rezultati pač še boljši. Super. Dajva še o vodenju. Morava to, seveda, veliko sva o teh dimenzijah danes že povedala, ne? Ampak si predstavljam, da pritisk, da greva malo bolj osebno, recimo pritisk, ki ga nekdo, ki je pa vendarle vodja ekipe, ne? Seveda cela ekipa pa to čuti, ampak da največji pritisk pa seveda čuti vodja ekipe, ne? Kak osebno prenašaš s kakimi metodami, prijemi, recimo pritiske ob nekih takih ali večjih zadevah, pa ne nazadnje tudi ob vsakodnevnih izzivih, ki so, si predstavljam. Ja, nekako sem se naučila obvladovati stres v vseh teh letih. Moraš najti pač nek balans, ne? Moraš se znati poslušati svoje telo in pravi čas nekako odreagirati, da veš, kdaj pač potrebuješ ta nek odklop. Ker jaz tako sem zelo navajena trdo in veliko delati, ne? In včasih me to malo zanese. Ne, se nekaj časa manj poslušam, ampak se mi zdi, da je to ključno, da znaš to zbalansirati in da tudi veš, kaj je tisto, ne, kaj te sprošča. Ker če tega ne veš, se ti to dejansko nalaga in potem slej ko prej se tudi pozna ne samo na zdravju, ampak tudi na tvojem odnosu v službi. Če pa zdaj je to bilo bolj namenjeno glede odgovornosti kot take. Vedno sem čutila neko odgovornost do funkcije, do dela, ki ga opravljam, do mesta, do države, če sem se znašla v nekem takem položaju, tako da v bistvu nikoli nisem imela težave z odgovornostjo. V bistvu sem se pa zavedala, ne, da uspeh ima veliko obrazov, ne, odgovornost pa ima običajno samo eno ime. Tako da, če zdaj pogledamo ta OFEM, ki je bil mogoče tudi najbolj na očeh, ne, sem se zavedala, da če bo šlo vse okej, bo veliko ljudi zaslužnih, če pa bo šlo karkoli narobe, bom pa jaz tista prva, ki bom za to odgovorna. Tako da sem imela tudi veliko spoštovanja do te funkcije in pa tako, kot sem rekla, odgovornost do mesta in pa države. Dobro se je izteklo, tako da ekipno je bilo na koncu in pohvala je bila, seveda danes smo pa lahko še neko piko res dodali temu, tako da to me še posebej veseli. Seveda o izgorelosti danes veliko govorimo, ne, sem bila sama kdaj na tej blizu, ne, pravočasno uspeš se sanirati, prepoznavati. Mogoče tako zelo dobro se znam pač poslušati. Blizu, bom rekla, sem bila, ko se OFEM zaključil, ampak mogoče ne toliko zaradi nekega psihičnega pritiska, bolj, ker je bilo to fizično naporno. Ker smo v bistvu res bili cele dneve od jutra do večera, te priprave pred OFEM-om so bile brez enega dneva počitka, tako da to se je v bistvu nabiralo skozi čas, tako da sem potem 3 dni, potem sem pa začutila, da enostavno pač moram narediti en krajši odklop. Tako da sem se odpeljala na morje za 6 dni
Wow. Še 6 dni. Ja, Vse za 6 dni, 3 letih priprav, to je nekako Ja. kar uravnotež. kjer sem se res totalno reset, spanje, knjiga, nič delati sama. Tako da to je bilo res super, da sem se resetnila, pol pa spet naprej. Tu mogoče sem bila tako zelo blizu, drugače pa nekako poskušam balansirati to, da imam blizu Pohorje, Ja, se sproščam, ko hodim na Pohorje. to je neki taki ventil. Ful. Ja. Tako da to mi res veliko, mislim, zelo mi koristi, no, ampak grem brez nekih slušalk, s svojimi mislimi, poslušam ptičje petje, gledam naravo. Viš, to je, poznati sebe in si prisluhniti, ne, to so pomembna spoznanja tudi, se mi zdi. Tako da, kaj bo dobro, zdaj ne moramo še govoriti o počitnicah, ampak smo na nek način pred obdobjem poletnih dopustov. Kaj je poletno čtivo za vodjo, recimo, kaj je tvoje? Aha. Kak Okej. dober namig, ker Ja. to si predstavljam, da recimo ljudje radi slišijo vedno Ja. kot dober namig. Zdaj ravno lani poleti sem zdaj tisto zadnjo knjigo prebrala, zelo rada berem Isaaca Adizeza, ki se ukvarja ravno z vodenjem. To je gospod, zdaj že star blizu 90 let. Guru iz tega področja, svetuje voditeljem, korporacijam. V bistvu, veliko sem se naučila o prebiranju njegovih knjig, predvsem o teh stilih vodenja. On tako nekako opredeljuje te 4 ključne tipe vodje, ne. Producer ali nek delavec, potem integrator, povezovalec, entrepreneur, vizionar, podjetnik in pa administrator. To so te ključne vloge in velikokrat sem doživela ta aha efekt, ko sem to prebirala, ne, sem prepoznala veliko stvari pri sebi in tudi pri drugih. Okay. Je pa dal tudi kar nekaj receptov, na kak način v bistvu delovati z različnimi temi tipi, kar mi je pač zelo pomaga pri mojem delu in tudi pri sebi vidim, ne. Ne moreš biti v vseh vlogah odličen, ker je to nemogoče, ampak ključno je bilo spoznanje, ne, da to enostavno ni možno, da si lahko dober v eni vlogi, moraš pa tudi imeti nekaj afinitete do ostalih vlog, zato je vedno vprašanje, katero vlogo uporabiš v kateri situaciji. Se pravi, ni vedno vsaka situacija primerna za vsako vlogo. Moraš vedeti, kdaj moraš biti administrator, kdaj si vizionar, kdaj si povezovalec. To se mi zdi, da je kar ključno in potem se kar ravnam. Super, verjamem, da je koristno. Prej mi je bilo tudi zanimivo, ne, recimo za OFEM, si rekla, sem si lahko sama izbrala ekipo, ne, potem pa prideš v organizacijo, kjer pa recimo ekipe ne moreš zbirati. Ne. Kaj so potem pomembne veščine, da ta ekipa tudi diha, deluje, je povezana tako, kot si recimo vodja predstavlja? Ja, ključno je seveda to, da ti ljudje najprej zaupajo. Seveda, da vidijo nekoga, ki v bistvu razume pač področje, ki ga pokriva, da mu lahko zaupa, da tudi ti znaš poslušati, ne. To se mi zdi zelo ključno, ker smo si ljudje tako različni. Je pomembno to, da si odprt za različnost, da znaš poslušati in da nekako znaš potem tudi iz vsakega posameznika potegniti najboljše. Tudi, da jih znaš postaviti na pravo delovno mesto. To smo naredili tudi nekaj sprememb. Okay. To se mi zdi ključno, ker so potem lahko ljudje tudi čisto drugače zadihali, ne, ko so prišli na neko drugo delovno mesto, ki jim je bilo bolj pisano na kožo, ker pač vsak žal ni za vse, pa se je mogoče v nekem obdobju znašel na nekem delovnem mestu. Tako da moraš znati prepoznati, kje je kdo najboljši, da pač maksimalno izkoristiš njegov potencial in potem je tak delavec tudi veliko bolj učinkovit. Je pa res, da so meni osebno veliko pripomogle te moje mednarodne izkušnje, pa ne samo kot delo, ampak tudi, ker sem sama tudi živela, študirala v tujini, v Avstriji, v Franciji, v ZDA. Tako da sem si tukaj res pridobivala izkušnje v smislu, da pač upoštevam drugačnost, različnost, sem do tega odprta. In to mi res veliko pomaga tako v osebnem, kot v poslovnem svetu.
Vodja verjetno ne more zamenjati svoje vloge, ne? Kar tako kot to velja za druge. Kaj bi, če bi lahko za en dan zamenjala poklic, kaj bi počela, recimo, kaj bi zbrala po vseh teh izkušnjah? Ja. Bila bi ekspert za umetno inteligenco, nekje v nekem prebojnem podjetju ali v Silicijevi dolini ali pa nekje na Kitajskem. Zakaj to? Ja, vedno v bistvu, če zdaj pogledam na začetek moje karierne poti, ne, pač, ko sem se ukvarjala z razvojem študija nadaljavo, ne, pred 25 leti nihče ni govoril o online študiju. Tako da tukaj smo bili dejansko pionirji, smo te modele vzpostavljali, preučevali to dinamiko, ki se vzpostavlja v nekem online okolju, tako da me tudi, recimo zdaj bi me zanimal tak pogled v zakulisje, ne? Kaj razmišljajo ti strokovnjaki, ki dejansko to programirajo, ker bo umetna inteligenca kar precej vplivala na naše življenje. Že zdaj, pa tudi kaj bo čez nekaj let, tako da iz tega vidika me mogoče to nekako intrigira. Zanimivo. Ampak vidiš, da mogoče tudi iz te perspektive, da je umetna inteligenca še vedno odvisna od naše inteligence. Ne? Ja, upam, da še bo dolgo. Ja. Ker se mi zdi, da brez vsega tega, kar smo mi ustvarjali, ne, v preteklosti bi težko danes ona počrpala karkoli. Zna pa svoja to na izjemno učinkovit način početi. Ne, tak da... in prav, da jo uporabljamo, ja. Ampak se jo moramo naučiti uporabljati, se pravi. Jaz sem absolutni zagovornik, ker nam lahko neke stvari kar skrajša. Res je, absolutno, ne, nazadnje. In ona ima res tak enovit pregled nad vsem, kar je nazadnje človek v bistvu ustvaril do zdaj. V bistvu, ne. In zna to, mislim, je dragoceno, absolutno, ampak moramo torej znati pravi način. Tako da tudi vi že lahko, verjetno so. Ja, absolutno. Tudi in pri projektih in pri vsem. Super. Še malo morava biti pred koncem vizionarska, ker sem že prej spraševal, kaj bo drugače, kako bo Podravje čez 10 let? To je tako težko vprašanje. Verjamem, zastav. Jaz bi si želela, da bi ustvarili okolje, v katerem bodo mladi želeli ostati, si tu ustvariti družine, se pravi, da bi znali privabiti talente. V bistvu nič ni narobe, če mladi grejo v tujino, jaz to podpiram, ker sem tudi sama živela in študirala v tujini, da si nabirajo te izkušnje. Nenazadnje se bodo naučili pogledati izven nekih meja, okvirjev, ampak je tudi prav, da ustvarimo neko okolje, da se lahko potem vrnejo nazaj. Tako da bi si želela neko tako okolje za privabljanje talentov, potem gospodarsko okolje primerno za neke investicije, tu je malo večje, kakšna večja podjetja, ki bi dala en pospešek razvoju regije. Želim si, da bi se odprlo mariborsko letališče, ki bo zagotovo lahko nek generator razvoja, generator turizma, nekih turističnih prebojev. To recimo bi si želela za Podravje čez 10 let. In pa seveda, da bo KPD, ne, tako kot sem prej rekla, neko stičišče, prebotajoče, nek center podjetniškega uma. Verjamemo, da bo. Torej, živahno letališče, ki ga boste še vedno lahko zaprli, kdaj za izjemne dogodke. Ja. Tudi, to bi si želela ponoviti. To verjamem, ja. Tudi z izrednimi okoliščinami si predstavljam. To se že spreminja, verjetno. Mladi že bolj želijo. Ne? In se tudi že vračajo v bistvu. To se že malo spreminja, se mi zdi. Ja, postavimo okolje, ki je zanimivo. Ja, Maribor ima velik potencial. Mi smo dovolj majhno mesto in hkrati dovolj veliko, da imamo vse te ključne inštitucije. Življenje tukaj, živimo v res zelenem okolju, prijetnem. Mladi pa danes ne iščejo samo neke dobre službe, ampak tudi možnost za rekreacijo, za nek razvoj, za preživljanje prostega časa. Tako da tu imamo velik potencial. Moramo samo to izkoristiti in znati mlade privabiti nazaj. Ni pa nič narobe, če grejo in si pridobivajo izkušnje. Res je. Pred zadnjim vprašanjem, ki je enako za vse naše goste, še eno, ker si zdaj že sama večkrat omenila življenje, študij v tujini. Zdi se mi na nek način občudovanja vredno, da uspeš ostati zelo
zasebna, ne? Kljub vsem funkcijam na nek način tej izpostavljenosti, ne? Se mi zdi, da je v tem današnjem okolju to res občudovanja vredno, no? Ker smo na nek način vsi izpostavljeni z različnih razlogov, seveda in tudi spletno in tak, ne? Ampak uspeš ostati zasebna in se mi zdi to res bravo. Kako to človek doseže? To je bila neka zavestna odločitev Okay. pred leti. Jaz sem vedno zagovornik tega, da kar je zasebno, ni treba tega deliti z javnostjo. Nisem človek, ki bi kukala v spalnice drugih. In mislim, da veliko preveč časa porabimo za to, da brskamo po življenju drugih in se premalo posvečamo lastnemu življenju. Tako da včasih me malo zažalosti, ko gremo zvečer ven, opazujem okrog sebe, vidim, mladi sedijo skupaj, ampak enostavno vsak na svojem telefonu za isto mizo in niso povezani, ne. Tako da So pa s svetom. so pa s svetom, ampak niso pa drug z drugim. Ja. Tako da se mi zdi, da nam to malce manjka, ta povezanost drug z drugim. Pa se mi zdi, da nekako imam bolj pristen stik z sabo, z tistimi mojimi bližnjimi, ker tega ne uporabljam, da bi ne objavljala neke zasebne stvari in fotografije. To sem se zavestno odločila in to bo tako tudi naprej. Bravo. Ne, se sprašujem tudi zato, ker ko sem se pripravljala na ta pogovor, ne, ni enostavno, neke informacije pa vendarle rabiš, ne, neko meso rajo, novinarji, veš, da... Ja, boste našli kar nekaj mojih člankov, strokovnih, ne boste pa našli fotografij. To pa ja. Bravo. Ne, se ne samo fotografija, ampak tako tudi, da si človek ustvari neko sliko, tako da, ampak bravo, seveda. Zadnje vprašanje je tako, noben gost podcasta se mu ne uspe izogniti, tako da, kaj je bila neka najbolj boleča izkušnja? Lahko je bila tudi lastna napaka, mogoče, ki pa se je potem izkazala v bistvu za res najbolj dragoceno lekcijo na tej poti. Tu ni tako enostavnega odgovora na to vprašanje. Po svoji karieri sem se srečala z kar nekaj projekti, v kateri sem vložila veliko truda, časa, energije, sebe, pa se na koncu ni šlo tako, kot sem si zamislila. To sem na začetku tako zelo osebno jemala, pri sebi sem iskala, kaj bi lahko bil razlog za to, ali sem bila, mogoče neke stvari drugače, boljše, hitreje. Potem pa sem enostavno prišla do spoznanja, da niso vse stvari odvisne od tebe. Da enostavno včasih ni dovolj politične volje, ni soglasja, ni dovolj financ, ni dovolj kadra ali pa preprosto še ni pravi čas. In pot do tega spoznanja je bila kar dolga in boleča. Zdaj pa nekako se usmerjam tja, ker vem, da lahko kaj spremenim in ne trošim energije tam, kjer nimam vpliva. Tako da to je bila neka ključna lekcija skozi mojo kariero. Super, verjamem, da bo tudi dragocena lekcija za marsikoga od vas, ki ste bili z nami, ki ste prisluhnili ali si ogledali ta pogovor. Nataša Ritonija, res hvala. Zdaj, mogoče za konec še eno razkritje. Ne bom povedal, da je to tvoj prvi podcast. Ne? Prvi. Pa kot tudi ne bom povedal, da si bila na seznamu gostov prva predlani, ko smo s tem podcastom začeli, ampak neki spet okoliščin je želel, da se nisva takrat ujela. Pa se mi zdi, da to, da sva se 2 leti kasneje, je mogoče še boljše v bistvu, ker je še več za povedati. Me veselilo. Tudi meni izjemna čast, res, da sva se uspela srečati. Verjamem, da bo še ogromno velikih zgodb o Mariboru, o Podravju in seveda širše, tako da uspešno še naprej. Hvala. Hvala za pozornost. Ne pozabite se na podcast naročiti, nas priporočiti, tudi predlagati, koga bi še želeli videti v tem studiu in da bo uspešno.